Gremo Maribor! Nova, zelo pomembna evropska preizkušnja je pred nami, nova tekma leta. Nasprotnik v tretjem krogu kvalifikacij za Ligo Evropa pa finski prvak Helsinki. Toda še pred tem super novica z kadrovskega področja. Eden najboljših in najbolj stanovitnih nosilcev igre v prvi enajsterici v zadnjem obdobju, v zadnjih par sezonah, je podaljšal pogodbo. Jan Repas v Ljudskem vrtu ostaja do 2025. V zadnjih tednih so stekli pogovori o podaljšanju pogodbe. Gledam to, da smo z ene in z druge strani pač predstavili neko zadovoljstvo in da sem se tudi jaz prijetno počutil v Mariboru, da se še zmer vedno super počutim, osvojili smo naslov, sedaj nas čakajo še te evropske tekme in seveda podaljšene pogodbe ni bilo nekakršnega dvoma. Ne samo doprinos Repasa, tudi ostalih nogometašev bo zelo pomemben za uvrstitev v play-off in zagotovitev evropske jeseni. Nasprotnik pa po dveh predstavnikih nekdanjega sovjetskega bloka oziroma vzhoda Evrope, beloruskega in moldavskega prvaka, sedaj iz Skandinavije. Finski prvak je tudi letos v vrhu lestvice finskega prvenstva in je v pretekli sezoni igral v skupinskem delu konferenčne lige. Mislim, da nas čaka ena izreden težek nasprotnik. Že samo to, da se igrali v evropskih tekmovanjih, to pove dovolj. Se mi zdi, da smo v redu pripravili, po tekmi s Koprom smo poskušali tekme čim prej pozabiti. Priprave so tekle tako v fizičnem kot v taktičnem smislu in mislim, da smo naredili vse, da smo naredili dovolj, da lahko pozitivno pričakujemo naslednji tekme. Nova priložnost, da se mariborski nogometaši pomerijo torej z nogometaši z severa Evrope. Skandinavskim nogometom ima NK Maribor v zadnjih sezonah kar nekaj izkušenj, tako s švedskim kot norveškim, pa tudi islandskim nasprotnikom. Tokrat prvič evropski nasprotnik iz Finske. Ja, sem videl, da nas čaka čvrsta ekipa, tudi tehnično ter taktično zelo dobro dovršena. Tako da, če ne bomo maksimalni skozi celotno srečanje, lahko nastopi za težave. Ekipa se je kot običajno pripravljala dan pred tekmo na dopoldanskem treningu v Ljudskem vrtu, potem pa krenila v karanteno. Na razpolago pa bo Radovanu Karanoviću na prvi tekmi tudi že zadnji novinec, Hrvat Marin Lavšić. Ter pa je cilj jasen, zagotoviti si lep izhodiščni položaj pred povratno tekmo, ki bo čez en teden v Helsinki. Sedaj prvo tekmo igramo na domačem terenu in se mi zdi zelo pomembno, da si pripravimo nek dober izhodiščni položaj pred povratno tekmo, ki bo odigrana potem na umetni travi, ampak za vse bo enako, oni bo imeli mogoče malo več problemov s prilagajanjem, sedaj mi pa potem. Tretji krog kvalifikacij za Ligo Evropa, Maribor HJK Helsinki, četrtek, 15:00.